ora. Jaz sem danes čist, to je, da ne bom nekaj ful velik snemala. Bila sem zmenjena, da grem še nekaj domov snemat, ampak najverjetneje ne bom, zato ker ne morem govoriti dolgo. Ja, zdaj editam, on pa igrice špila, tudi da... A ja, poslušalke imam na kabel, ki so se moje sprazna po noč, oziroma zvečer. Teda se zelo filajo. Ja. Pa ne me hejtat, so še vedno ful dobre slušalke. Samo pač treba jih je filat na vsake tako cajta. Ja, danes sploh ne vem, kaj bomo delala, verjetno bomo zvečer gledala ono Lepelena. A už gledal z mano tisto? Yes! Pač danes bo sobota. Nam neš dogajalo. Mislila sem, da bom mogla biti danes na šihtu od 8 do 1 in nisem, tako da... Ja, kaj bom pa kosilala? Ama tu jedla? Ok. Kako imaš čisto okno. Dobar sem razgled, je lepno. Ja, danes ful zanimiv vlog, wow! Špila mal Skyrim. To, kar imam TV nazaj in ja. Ampak še vedno, vedno slabše se počutim, tako da je ful cool, sploh ne bom zbolela. Da, kje pa. Ja, drugač imam tam nazadi čaj, tako da upajmo, da bo kaj boljš. Grem zdaj špilat. Zdaj imam, cilj imam, da prijem do 50. Levela. Zdaj mislim, da sem... koliko? Ful... 47. Se mi je vratal. Ja. Interesantno. Zdaj pa končno začenjam gledati Lepelena, jej! Poročam, ko bom konc s prvo epizodo. Zna biti krut, ne? Čeprav do mene ni. Drugič, to, kar si rekel, je žaljivo in vulgarno. Ne samo do mene, ampak do ženskega spola kot koncepta, okej? Prvo epizodo je mimo. Moj review. Pač itak sem že prej rekla, da je tole, da je tako Girls, pač Girls je ameriška serija, ful top, ena mojih najljubših serij po moje. Ful mi je sicer všeč, pač da je nekaj pač tudi pri nas nekaj tako, da ima bolj realno. Definitivno pač scene umesane, pač če ste mlajši od 15, vam ne priporočam ogleda. Definitivno ne priporočajo ogleda v spremstvu staršev, ali kak še. V glavnem, ampak ni taka, pač ni taka razlika, pač tudi Girls je bila v prvih 10 minutah po moje na taka scena, tako da pač ni tok razlike. To je to. Gremo zdaj naslednjo epizodo. Jej! Evo, čas za večerjo in naslednja epizoda. Life pač, same. No, tako pa se delam toast. Ja, bravo. Ok, 3 epizode. Fomo, edina pripomba, ko imam, je, da so ful prekratke. 11 minut traja ena epizoda, pa mal je premal pač developmenta zgodbe v eni epizodi, ampak načeloma pa fajn. Všeč mi je, kak je pač posneta, mislim. It looks like quality. It's not that shit. Okej. Koliko je zdaj ura? 21.50. Ura je 21.50. In sma konc serijo Lepelena. It was quite a ride. Ja, epizode se sicer pač ful kratke. Ena traja 10 minut, tako to, od 10 do 15 minut. In... Eh, fuck. Pač problem je v tem, da vsaki epizod je ene 5 minut sam partija in ful ni, pač tak malo je wasted tistih 5 minut. Ful bi bila boljša, pač nasploh serija, če bi bila mačkem bolj na dolgo, tako je pač Girls, ampak mislim, ni bilo tak bad. Kaj ti praviš? Dobre, da je bilo sam pač tak malo, ne bolj moglo biti povezano vse. Ja, tudi to, ja. Ko se nekaj v eni epizodi zgodi, se pa nikoli več ne nadaljuje in to je malo... Ampak pa na koncu, pa ko se začne na koncu malo povezovati med sabo, pa tako malo začneš... Pol je cool, pol je awesome. Ampak prej pa... Mogli malo boljš. Ampak načeloma pa, če vas zanimajo take stvari, pač načeloma, kaj je drama to. Pač, če se vam všeč take stvari, tako no, študentski life, whatever, I don't have that. Je ful zanimivo.
Zdaj pa je večer, tako da moram jaz prebrati vprašanja. Fak, če sem pozabila na to. Ok, danes je tema. Ok, ne da se mi luči prižgati, malo je preveč oranžno, kadar je prižgana. Ampak čas je za vprašanja. Na hiter, ker mojega glasa je vedno manj. Prvo vprašanje je bilo, nisem hotela toliko izpostaviti vprašanja, ampak pač celoten pogovor, ko ste ga imeli pod njim. Nekdo je napisal, pač v službo, kje pa delaš, in to ni še toliko, a ne, par naprej je bilo. Nekdo je napisal nazaj, par blogov nazaj, povedala, da je to privatno, in polo komentar, je javna oseba, imamo pravico vedeti stvari o njej, če ne, ne, se pač ne izpostavlja. Rada bi sam povedala to, da pač ne govorim, kje delam, zaradi tega, ker bi rada službo obdržala. Ja, načeloma ne smem govoriti, kje delam, oziroma ni fajn, pač... Nočem se izpostavljati, ker I like that job, so thank you. Vete, laka sem to, da načeloma sem fotografinja in grafično oblikovalka, tak da to je to, ostalega pa ne bote zvedli, tak da gremo naprej. Daj. Kaj najraj ješ? Jaz najraj jem sushi. Sushi je najboljša stvar na svetu. Ampak najboljši sushi, ko sem ga pa jedla, je bil pa na Dunaju. Sam se ne spomnim, kak se je rekla v restauraciji. Drugačnik, par nas v Velenju, pa naraj kitajsko, ker pač ta teden smo že dvakrat. Pa še zadnje vprašanje. Kako to, da si se odločila za digitalno risanje in ne za risanje s svinčnikom? Jaz sem ful dolgo risala s svinčnikom, imam ful enih listov popisanih s temi risbami. Se bom enkrat naredila celoten tour pač teh risb, ko jih imam. Ampak na koncu sem se odločila pač za iPad pa za te stvari, zato ker, ker lažje te stvari pol dam na merch, enkrat ko bo, pa ne vem, pač spravim na računalnik in naredim v svojo grafiko ali pa kaj takega in je to ful cool. Pa tudi, če hočem svoje slike prodajati, je ful lažje, ker jih pač lahko doma natisnem in jih pošljem naprej, pa si modelam nalepke ali pa majce, uvitke za telefone, je ful lažje. Teda ja, to pa, ne vem, tudi to, da lahko kamorkoli nesem, ne rabim zdaj neke peresnice pa fulenih sketchbookov pa tega. Pač lahko imam sam to pa un svinčnik, ko ga imam in je the best. Zdaj sem pa že res čist brez glasa, upam, da lahko jutri sploh govorim. Zdaj pa grem še pogledat. Zdaj sem zunil, sem konc, zdaj pa gledam The Woman in White, ker je Ben Hardy. Full cute. To je to za vlog, si vidimo jutri. Ciao, lahko noč, whatever. Yes, it's Christmas. Thank God it's Christmas. For one night.